Intimno, ekskluzivno, Požan report. Ne pozabite, kjer je Bojan, je tudi požar. Dobrodošli v današnji oddaji Požar report. Danes je z nami nekdanja Miss Slovenije, podjetnica, televizijska voditeljica, nasploh ena izmed najmarkantnejših Slovenk, vsaj v zadnjih letih, in seveda pevka. Za začetek pogledamo njen zadnji videospot. No, če slučajno kdo pomislil, da je to Rebeka Dremelj, ni, ne? Videli ste, to je Sanja Goha. Dobrodošla, Sanja. Živjo, Bojan. Pojoča mis, vzdevek, ne? Pa pridevnik, pa kakorkoli temu rečemo. Ne? Pa tudi, ja. Pa, ne, paradigma celo. Ne? A je to ja. Zaradi tebe ali je to zaradi Rebeke Dremelj? Mislim, katera je kriva za to? Mislim, po moje, Rebeka je bila ta prva nekako,
ki je izkoristila mis, pa je potem nadaljevala s petjem. Jaz bom pa rekla tako, da sem bila v bistvu prej pevka, ki je v bistvu nekako ratala mis, zato da je lahko naprej tudi delala z glasbo, ker mislim, jaz sem se prej toliko trudila in obeden te, po domač rečene, šmirgla, nisi zanimiv medijem. Se spomnim, da sem enkrat nastopala, preden so me poznali na Miss Universe, ne, prenos na veliki televiziji, ne vem kaj. Po nastopu so pač novinarji mi mene hodili, ne, sem si mislila, pa kaj mora človek narediti dejansko, da lahko pač dela muziko in da te ljudje poznajo, ne, in sem pač izkoristila mis za to, da sem lahko delala muziko. No, zdaj vedno me zvlečeš stran, ne, od te primerjave, ne, zdaj, da imam, da sem še nekaj vprašal, mislim, ne bom te vprašal, katera okay. Je lepša, ne, ker to pač... To si mora pač vsak sam ostati, ne? Ne. Ampak zdaj pa povej ti, katera je pa po tvoje, ne, naredila večjo ali pa boljšo glasbeno karijero? Ali pa uspešnejšo glasbeno karijero? Jaz zdaj pač moramo reči, da Rebeka, glede na to, da je zmagala na Emi, ne? Pač in doživela poraz v Beogradu na Eurosongu hkrati, ne? Okay. Samo pač že to, da pri nas zmagaš, ne, je nekaj, bom rekla, pač ni lih lahko. Je pa res, da mi smo zelo kritični, no, vsakega, ki pošljamo, ga zmagala, pluva. Na misiji v viziji pa ne bi zmagala več, ne? Kako? Jaz pač, zdaj so šli drugače. Prejšnjič je Jadranka Juras razlagala, da verjetno, če bi ona tekmovala na enem od pač teh šovov, ne, da verjetno pač ne bi zmagala. A ne, zdaj, odvisem, kaj iščejo in kako je, pač vsi, vsi vemo, da jaz nisem Celine Dion ali pa da Rebeka Dremelj nima Mariah Carey, ne. Ampak pač vsaka dela nekaj, kar jo veseli, tisti, ki pač radi spremljajo njo ali pa mene ali pa kjerokoli že, pač jo spremljajo, tisti, ki pa ne, bojo tako pluvali, ne glede na to, kaj bo naredila, bo zmagala na Eurosongu ali bo zdaj ratala, ne vem, predsednica države, mislim. Celine Dion pa Mariah Carey, mislim, kako si prišla v teh imen, ker jaz se spomnim enega tvojega, nekega posnetka, ne, ki si oponašala Rihanno, če se ne motim, ne? Z Rihanno sem nastopila v bistvu na ja, ni bil nek posnetek se valjal po YouTubeu, ki oponašaš njo ali pa to J-Lo, da me malo ne spomni. Ne, Jessie J, mislim, da je bila. Aha. Ja. A ti si bila pa kaj, tvoj prvi idol, kako? Ne, sploh ne. Sploh ne, v bistvu, pač, mislim, se ne gre se za oponašanje, pač interpretiraš, probaš, poješ, pač vsi vemo, da smo pač v majhni Sloveniji, vzgled so nam pač večje zvezde oziroma pač nekdo, ki dela trende v muziki in jih postavlja in pač seveda, jaz z veseljem pač v avto si nabijam neko Rihanno. Ja, pa po tistem posnetku se deče zgleda, ker nimaš posebnega talenta za glasbo, ne? A, se mislim, ljudje so se zelo smejali, ja, tako, ne pač... Ja, ne vem, to je pač zdaj, mislim, relativno, no, jaz pač mislim, da... Mislim, bistveno slabše je zgledalo, kot je, recimo, kot se človek počuti ob gledanju ali pa poslušanju tega tvojega spota zadnjega, ne? Okej, definitivno, jaz nikoli verjetno ne bom pela tako, kot poje original, artist nekega komada, verjetno tudi... Nekatera druga pevka, če bi pela pač kakšno mojo pesem, je verjetno ne bi tako zapela, kot jaz zapojem, ker je tudi druga barva glasu, pa tudi vsakmu ne paše, naprimer, neka lega. Se pravim, pač jaz nikoli nisem rekla, da sem Mariah Carey, definitivno imam posluh, hodila sem na vaje solo petja, igrala sem inštrument, ne moram reči, da sem pač mutava. Pa še Sandy te učila, ne, če sem si prav zapomnil. Tudi ona, ja. Tudi ona. Ampak recimo Rebeka Dremelj, malo ste poskušali obe dve karijero, ne, v tujih državah. Ti si nadela v Španiji, ona pa kako, v Bosniji, kako, ne? Malo boljš vsem, malo bolj nobel se sli Španija, ne? Moraš vedeti, Bojan, da kakorkoli že Slovenc proba v tujino iti, je zelo, bom rekla, z jo, no? Lej, pač ti, če si, ne vem, naprimer, nek Balkan izvajalc, pa imaš neko podporo, pač ne vem, tam Pinka, te posluša, ne vem, cela Evropa, del Amerike in tako, ne. Kaj pri nas, ne? Pri nas zelo težko se prebiješ. No, poslušate pa ta del emigracije, ne? Mislim, ja, ampak ne, to je pač zelo več ljudi, ki pač, ne vem, pri nas. Kako srbske pevke grejo v Nemčijo, ja. Pa v Ameriko, jih točno poslušajo... Točno tako, tudi zaslužki so večji, ne vem, denar, slava, karkoli že, ne. Tudi pridejo k nam, ne vem, naredijo pač lom od koncerta, pač naši izvajalci grejo težko dol. Mislim, so pač izjeme, ne vem, tudi Magnifico gre, pač naredijo, ampak verjetno ne tako, kot Ceca naredi pri nas. Ne vem, nek primer, ne. Tako da tudi jaz, na primer, ja, sej probaš, ne vem, jaz sem dobila pač ponudbo, sem podpisala pogodbo z založbo, verjetno toliko slaba nisem, ne, pevka, da pač, če so me tam vzeli. In ja, ampak tam pač, oni se ukvarjajo z enim modelom. Jaz sem tam posnela pač komad, so ga izdali na petih kompilacijah, so ga vrtili diskači, ampak tam se ne da nekomu ukvarjati dejansko s tabo, da bo zdaj s tebe tam neko zvezdo naredil. Pač, zakaj bi? Ne, če on lahko Shakiro napoven pa zasluž pač milijone, zakaj bi se z mano ukvarjal? No, čeprav... Razen, če bi jaz pač tam nekomu pač kaj drugega nudila. No, pa nekdo postane Shakira, ne?
Ja. Dobro, k temu se bomo še vrnili. Evo, smo že na koncu prve runde, no? Sem da še ne povem v glase. Daj, gledalke in gledalci, dobrodošli nazaj v oddaji Požare po. Danes je z nami Sanja Grohar. Sanja, zdaj mi, da sem prej sva ugotovila, da smo v bistvu kaj dvojno sklajena, ne? Ja. Zdaj, evo, čevli, ne? Lej, barvno sva čist, kada bi videla. Pa še gostja si tukaj na naši, si videla, ne? Zdaj mislim, da je bil že čas, da me povabaš, če me imaš od zadina. Ne, ampak si pa prva gostja, ki je tudi na stiki te naše nove scene. Tako da, to mi je všeč. To ti je všeč, ne? Ja, ja. Ampak te bom pa zdaj tako nekaj zelo jesnega vprašal, ne? Mi Slovenija si postavila 2005, ne? Bla. Daj, mislim, daj mi povej, no, kaj te, recimo, rekel, kaj žene dekleta, da se pojavijo na Mi Slovenije? Pri meni pač sem ti rekla, ne? Je to čist, kako bi rekel, lej, no, je to čist poslovna odločitev ali to enostavno ma se hočeš pokazati? Ne, vsaka punca drugačne. Jaz, za mene je bila poslovna odločitev. Jaz sem hotela veze in poznanstva in narediti nekaj pač iz muske in delati nastope. A spod ti si šla se potegovati za Mi Slovenije, zato da boš kasneje postala kaj, pojoča mis, pevka in tako dalje? Jaz sem bila pevka, ki je postala mis zato, da je potem lahko naprej pela, da je izkoristila veze pa poznanstva. So pa punce, ki se pojavijo zato, ker ne vem, ker mogoče hočejo delati več modelinga. Kar hočejo izkoristiti, pa ne vem, potem kasneje se uveljaviti kot kakšna, ne vem, oblikovalka ali pa karkoli. Ja, pa ne ta modeling, le, recimo manekenke, ker človek pač pogleda, recimo, bom rekel, biografije teh znanih manekenk na svetu, pa tudi pa nas, ne. Ja. Praktično niso bile nikoli mis, ne. Mislim, kot da bi bile, recimo, kako bi rekel, mis postavili nek drug tih ženske, kot so recimo manekenke, ne. To je čisto odvisno, ne vem, pogledaj na primer Tjašo Kokelj, ne. Ona je bila Miss Universe, ampak je pa res tipičen model, ki lahko dela vse. Imaš različne tipe. Jaz pravim, da Miss ni, ki pravi, ja, pa Miss, pa si potem majhna. Ne, sej Miss načeloma ne izbiraš top model sveta, ne? To je razlika. Miss je pač nek paket. Meni je sicer malo smešen, no, ko mislita potem paket, razlaga, da bi... Nek paket, kako misliš nek paket? Je paketak, pač ne rabi biti visoka pa tako, ampak pač mora biti prijazna, more pač vsem zgleda dobro, imeti skladno postavo, ampak ne rabi biti pa, ne vem, 2 metra visoka, ne. Ja, to ja, čeprav tiste, bom rekel, tiste fraze o tem, kako je važna notranja lepota, kako bi rešila svet, to je čist brez veze. Kako bi rešila svet, je brez veze. Jaz se zdi vsem, da mi smo biti predvsem lep, mislim. Ja, definitivno. Definitivno mora dobro zgledati. Ampak takrat ti je bilo malo pripomb, ne, da ti nisi bila najlepša, da je bila. Ti si premagala takrat Aneto Salihoviča, je tako? Jaz mislim, da so bile takrat pripombe, da sem bila najlepša. A, so bile? Ja, bila. Tebi... Samo pri meni so bile pripombe, da sem premajhna. Da sem manj kot meter... Ja, pa nosi to za nekako rešuješ, ne? Koliko imaš? 16 cm kako? Mislim, to bih takrat pol mogla nositi, ne? Ja, ja. Zdaj izgledam kar višji. A veš kaj? Čeprav ne vem, če bi se lahko sprehodila, ne? Tam, koliko so tiste piste dolge, kaj? 10 metrov, kako? Verjetno bi padla. Bi padla, ja, ja. Gledam to, kako sem štorasta, ne? No, ti si tak štorasta, ja, ja. Kar sem ti pač prej razlagala. Je pa tako, veš, da takrat sem imela kar štale, v bistvu, ker je ena izmed punc, ne bom imenovala, hotla zasedati pač mojo krono, v bistvu mi jo spodnesti. Čakaj, ni bila to Aneta Sahihovič? Ja, pač nam imenovala, pač kukrkoli. Dobro, vse sem jaz, ti sam pokimaš, ne, pa nisi izdala, recimo, ja. Okej. Ja. Je bilo pač tako, da pač naj bi bila jaz manjša kot 1,65 m in sem je mogla vsaki, mislim, uni vdaji meriti, ne. Da sem pač 1,67 m, da sem 2 cm celo nad tem in da... Vem, mislim, pa sej, glej, Dejana Zavca tudi merijo vedno pri vsakim dvobojem, ne. Ampak, mah, glej. A veš kaj, težo, veš kaj ti bom povedala, ne, da na Mis sveta so bile veliko manjše od mene. Tam kakšne une Kitajke, ne, tako da jaz ne vem, no, pač, a veš. A ni takrat, da popravi me, če se moti, pa takrat se je veliko govoril, še zdaj govori, ne, da ti je titolo priskrbel Tone Fornezzi Tof, ne. A res? Ja, ja. No, to pa nisem nikoli zasledila. Se poskrbel pa, recimo, veliko pripomogl. Ja, ne vem, ne? Razen, če se je Tone Fornezzi Tof sprehodil v kopalkah namest mene, ne. Je jaz mislim, da sem kar dobro razgledala takrat v njih kopalkah, pa tudi ja, mislim, da sem jaz predvsem žiriva. Čeprav je to bilo jednih, zdaj koliko, recimo 7 let nazaj, ne, takrat tudi Tof po mojem še. E Tof dobro, Tof se dobro drži, ne? To je pa jaz, to je pa jaz, to pa jaz. Jaz bom tako povedala, no, takrat jaz mislim, da sem malo lahko pač, jaz sem vedela, da v žiriji so vsak let takrat imeli gospoda, ki je bil sponzor avtomobila iz Francije. In sem pač predvidevala, da bo tudi to leto, glede na to, da so pač isto znamko pač podeljevali nagrajenki, ne. In sem doma naštudirala francoski komad. Pa sem se takrat nadudljala tist besedil na pamet in sem mu zapela pač komad, ne, in jaz mislim, da se me je pač zapolnil. On je bil tudi predsednik žirije, po moje mu je bilo všeč, verjetno sem bila marsikomu tam všeč, na odru sem dobro odgovorila, mislim, da me je Ambrekova sprašvala takrat. Pripravljala sem se definitivno zelo veliko, no, garala sem za svoj telo takrat in mislim, da pač, ne vem, bila sem vesela, da sem zmagala, da sem lahko delala to, kar pač sem si želela, no. Kaj polne zgodbice te, mislim, ta seks z žirijem pa to, to ni? Ja, malo težko bi bil seks z žirijo, ko smo bile zaprte 4 dni v hotelu prej in potem na dan pred finalom smo imeli razgovor z žirijo, tako da to je bilo to, ne.
Tako da ne vem, lahko bi imela seks kakšno od puncem v hotelu, ampak to pa tudi ne, ker me ne zanima seks s puncami, naprimer. Playboy bo dekle, ne? Okay. Dvakrat, enkrat leta, enkrat pa desetletja, ne? Tako. Ne, ampak dobro, zdaj, ampak takrat si bila že eno leto pevka, ne? Kaj te pa potem prignalo, recimo, da se slečeš? Mislim, eno leto pevka. Pevka sem bila že dosti prej, 2-5 so ljudje zvedeli, da tudi pojem, ko sem zmagala za mis. 2007 so mi podelili titulo za Playboy, dekle leta, 2011 so pa potem zbirali prejšnji let tist, kjera. Čistko, dobro, takrat se mi je dobro zdel, kaj ne ti rečem, dobre so mi bile fotke. No, fotke so bile, fotke so šele nastale, no, pa ko pa se počutiš, recimo, ko se, tam se postaviš gola, pa to. Veš, kako je? Ne, to me samo zanima, no, recimo vmes, ko se postavljaš, pa takrat si pokrita, takrat kako hodim ne, bola. Ne, sodelovala sem z Browničarjem, ko vem, da je že veliko punc pač slikov. In pač čist tako je bilo, kakor da bi imela na sebi kopalke. Jaz nisem čisto nič počutila, da bi bila gola. Nobena fotka ni bila tako neokusna, da bi jaz tam pred njim ne vem, neki, tam neke čudne poze delala. Pa tako. Vsaka fotka je, fotka je naštudirana, naprimer. Ne. Tud, če se pač usedeš, kako boš dol noge, kako... Kaj, ti mislim, dobiš risbe, kako, iz Playboya? Ja, Aleš ima čist vedno narisan ali pa neke ideje, kakšna naj bi bila tle poza, kakšna naj bi bila tam, kakšna naj bi bila... točno začrtam, kako bo potekal cel projekt in meni je bilo to super, ker sem točno vedela, za vse tudi improviziraš, pa se ni nujen, da si tako, ampak pač približen, kaj si je zamislil in meni je bilo všeč, no. Kaj se pa potem zgodilo s tistimi fotografijami skupaj z Nino Sena? Ja, super bila, so bile. Vedno so bile super, sem jih vsake to včasih pogledal, še vedno, no, ampak pol ja, bila super. Neka drama, ne, kako so jih ponatisnili nekje pa nase, kako ti si delala, vidi, so delali to za ameriški Playboy, ja. Ja, vidi, so za ameriškega delali, sploh ni bila, mislim, ne bi bila nobena drama. Je bila celo neka sodna ampak, drama, ne? Ja, takrat je bila pač urednica Playboya, ki v bistvu nama, niti nama ni sporočila, da se bo zgodil, da naj bo dal tukaj v Sloveniji potem po parih letih na plakate. Mi da so se počutili pač takrat dejansko, lej, lahko bi nama saj rekel, ni problema, vse bi se dal zmeniti, ampak na koncu naj vržete na vse džambote, ne vem kaj, nič niso vedle in se nam je zdel pač to takrat, mislim, bedno, no, meni pač ni bilo všeč. Moram reči, da trenutno z urednikom omrzelom, ne, vedno me pokliče, prej mi pove, kakšen je plan, prej me je poklical, pa me je povedal, da Američani me želijo objaviti, korekten odnos in jaz nisem nek konflikten človek, ampak takrat mi se mi šlo pa za princip in potem smo se dogovorili s Playboyem, vse, potem jaz sem pač sodbo pač uvrgla in to je to. Ti si v bistvu odstopila od tožbe, ne? Ja. Kaj pa Nina Osena? Ne vem, res ne vem. Kako pa je ta vajen odnos, ne? To se skozi berem po teh tabloidih, ne? Ja, pač mislim, zdaj, ne vem, se sovrašta, ja, se ljubita. Ja, pač ne, mislim, ne, zdaj, na fotografijah se božata, zdaj, ne vem, kako imate ta odnos? Niti se ne sovraža, niti se ne ljubiva, mislim, ljubim jaz lahko nekoga, pač, ki je moj partner ali pa moje najbližje. Pač z Nino se res dolg poznava, mislim. Pa če ti res oponašala nekaj časa, kako? Ne. S frizuro, z obleko, ne, s kolo, mislim, jaz bi lahko rekla, da sem oponašala, ne oponašala, pač zgleduješ se po svetovnih zvezdnikih, definitivno, mislim, kad postavljajo trende, ne. Mislim, da se in jaz, in ona, in marsikatera, ne, po frizurah in tako, tako da definitivno, da... sploh ni bilo nobenega nikoli fajta, niti nič, no, tako da... Je pa dobro, če gresta, mislim, se kje vidite, se pogovarjate normalno, kako? Sveda. Sveda. Valjda. Ampak zdaj, ameriški Playboy te je razglasil, mislim, zdaj, to sem si mogel prav, bom rekel, zapomniti, te je razglasil kako za najboljši slovenski kulturni izvozni artikl 21. stoletja, poleg Slavoja Žička, to pa izjemen kompliment. Ne? Ja, mislim, meni laska, no, jaz sem vesela, mislim. Te vem, dobro. Hvala, Playboy. Novinari malo pretiravajo, pa tako, mislim, ja. Ki napišejo te stavke, mislim, Playboy ima sploh take stavke, ampak to, pa celo tako so napisali, kako bi rekel, 28-letna evropska pop-pevka, ne? Ja, to vedite zadeva, kaj poješ v Španiji, predvidevam. Mogoče zato, ker so videli, da sem pač nekaj v Španiji snemala, mislim, da je evropska pevka bi pomenili, da bi jaz dejansko po celi Evropi imela kakšne turneje. To pač dejansko so malo prehvalili, ampak mislim, jaz se sigurno nam šla pretožati, ne. Meni je the best. Ampak to ni zdaj tako, kako bi rekel, ker so objavili nekaj let stare fotografije tvoje, ne? Ja. Da v bistvu so dejansko sam malo šparali, ne? Verjetno so tudi oni malo pošparali, ne? Pa so sam nek tekst napisali, da vse skrat zgleda bolj dramatično. Ja, kaj pa jaz vem? Meni je všeč, da so tako napisali. Sicer pa, veš kako, mislim, ameriški Playboy kar ne povab, ne vem, zdaj vsako iz, ne vem, kjerega konca sveta, da prije tja, ne vem, mi plača karto, prenočišče, pa potem še ene, ne vem, 25 jurjev, tako da ne. Tako da verjetno, glede na to, da imajo pravice, ne, lahko uporabijo pač kjerekoli fotke. Ampak, a je recimo takšen, da Playboy je legendarna revija, ne, to ja. Sploh ni sporno, ne. Ampak, a lahko ti kaj, kako bi rekel, poslovno zdaj to iztržiš, recimo, takšen kompliment
napisan v ZDA. Mislim, tega komplimenta, mislim, iztržen. Kaj pa vem, no? Lahko iztržeš, veš kaj lahko iztržeš v življenju, pač veze. Če bi jaz zdaj tam poznala nekoga, ki je nek producent, pa ne vem kaj, bi lahko iztržila. Jaz pa lahko zmislim, ti smo playboyam, ne? Pač nič ne moreš te pač nares, mislim, če smo bila, realni. Ti si bila nekaj dni, kako, celo nekaj tednov v ZDA, ne? Si poskušala, če bila jaz, sem, če jaz, prav, jaz sem, se spominjam, si poskušala manekensko karijero, ne? Ne, mislim, manekensko. Ne. Jaz sem šla z našo agencijo dol delati za Ed Hardy, zelo priznanega oblikovalca, ki je pač meni, mislim, v čas, da sem delala tam. Odpirala sem pač modno revijo s 100 modeli manekeni na LA Fashion Weeku. Mislim, to je enkratna izkušnja. Mislim, da bi zdaj tam nekaj delala, da bi bila to moja življenjska želja, da bi jaz bila svetovno znana manekenka, ne. Ampak mi je bilo pa the best, mislim. Imeli smo plačan, imeli smo stroške pokrite, uživali smo, žurali smo. Mislim, kaj pa pohotla, mislim, ena mlada punca druzga. Kaj pa to, recimo, zdaj 28 let, ne, tukaj vidim, si praznovala 28 let, ne, pa še playboy, ja. Da se spomnil, da si stara 28 let. Ja. Kaj pa to pomeni zdaj, recimo, za tvojo karijero? Pa nič, mene leto sploh ne obremenjujejo. Ne. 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 Ne, tako si ima, ne. Ne, manekenka nisem več. Jaz se ne obremenjujem s tem, pač, lej, če smo realni, v Sloveniji, mislim, neko kariero zdaj. Tudi če pogledamo, ne vem, kariera glasbenika, nekoga, ki je na nivoju kot Jan Plestenjak pa polne dvorane, to je zelo težko. Lahko pač to delaš, ne vem, jaz pač imam nastope po klubih, z mojo klubsko musko, zraven si pač prislužim neki, snemam odajo. To je kaj, to je 200, 300 ljudi, kako, ne? Ja, pač odvisen od kluba. Pač, ne vem, tudi na Ptuju smo jih imeli po, ne vem, 1500, pa so v vrsti čakali, nekih imaš po 100, nekih imaš po 200. Pač meni, jaz že cenim, pač, da pač pridejo, da z mano plešajo, pa pojajo komade, ker tudi pojem, ne vem, od hrvaških do, ne vem, vsega, pač. Odvisen, kje si. No, ampak vsem, zanič mi je Iris Mule pripovedovala, ne, ona je zdaj tam 29-30, ne, mislim, malo starejša od tebe, ne, ja. Mi je pripovedovala, da to je neka prelomca, tudi na estradi, ne, da pač pa ona se bolj ukvarja pač z manekensko karijero, ne. Pa kaj pa to vemaš? To verjetno za pevko ni tako kritično, ne. Ne, sploh ne. Mislim, jaz gledam, lej, ne vem, pogledamo eno Severino, ki je dobra baba še zmer pri svojih letih. Jaz mislim, da pri ženski spet dondons ni več taka kriza biti 30, kakor je bilo včasih, no. A veš, jaz mislim, da ženska dobro začne izgledati tam nekje, po 30 do 35. No, Lejaka Bizil, ne, ta televizijska urednica, sem zadnjič prebral intervju v Jani, je rekla, da se za žensko začne življenje po 50. Tako, ja, lej, ohoho, ne. Ok, super. Kaj pa delaš, recimo, za postavo? Zadnjič je rekla 2005, ki si pač hotla biti mis, ne, ja. Si bila ful tako naspedirana. Kaj pa zdaj delaš? Hodim na fitness, imam osebnega trenerja, ki je olimpijski skakal dobil še sicer, Damjan Fras. Delam, ne, pač malo na postavi. Zdaj pač ni več koliko pre 21-ih, ko sem se basala pač z McDonald'sem, ne, pa nič ni bilo. Zdaj se pa že malo pozna. Tako da... Si tudi, mislim, prehrano malo verjetno... Ja, moram paziti, seveda. Ampak pogledaj, te tuje zvezdnice, ne, hodijo dopoldan na fitness, ne, ker je pač to njihov posel, ne, ti pa... A še delaš vedno v Jelovici? Ne. Ne? Mm-mm. Si pustila? Ja. Jaz sicer tako pravam, mislim, zakaj ne? Velik dela, zato mislim, ne, vem, da si dela v Jelovici, to je verjetno predelan dopoldan, ne. Ja, tako je. Tako bom rekla, lej, pri nas, ne glede na to, če vodeš oddajo, če imaš nastope v vikendih, še zmer do poldneve si frej. Jaz rada služim denar, sorry, jaz pač se ne bom branila denarja, mene ni sram delati, ker pač kot nekateri, ki pravijo, ja, pa una estradnica pa dela. Ja, meni je bolj žal za tiste, ki ne delajo nikjer, pa doma sedijo, pa čakajo, da jih bo kakšen bogataškem povabil, ne. To je meni malo bolj sramotno. Rad delam pa služim svoj denar, pokrka, da bi se preživljala od koga. Tako da zdaj pomagam v bistvu v pisarni. Pri mamic, to je to, do podneve, po podneve pa pač fitness, pa pač obveznosti, ne, kakšna snemanja in to je to. Je se ta Lovica, ti moram reči, no, ker sem najavil, ne, pač tebe, kot današnjo gostjo, ne, v Daji, je tam na portalu, je eden izmed pač bralcev, ne, obiskovalcev tega portala napisal, da te ful cedi, ful te marad, ful še mu všeč, ampak da si ga zelo začala, ko si začela delati v Jelovici. Ja, joj, no. Ja, ne vem, lej, tako je napisal, ne, ja. Se ja. Mogoče pak še slave izkušnje z Jelovico. Ja, lej, ja, mogoče. Ja, napisal je, da si receptorka bila na Jelovici, no. Ja, ja, bila sem v bistvu asistentka direktorja, urejala sem sestanke, pač delala sem administracijo, nič kaj težkega. Ampak vsem so ljudje tako, ko so prišli, verjetno, ko so te videli, wow, ne? Evo, ja, so, moram reči, da so bili pač zelo veseli, da sem bila tam in navdušeni, no. Jaz pač ne vidim nič slabega v tem. Ampak vsem, a ni malo hecan to? Kaj te moti? Ne, vse, ampak meni vsem ni malo hecan, ko vidim, ne? Da nekaj matra. Ne vem, kaj. Ne, mislim, tako, zanima me v bistvu, kaj te to žene, zdaj, ker pa toliko pa verjetno pa spet nisi zaslužila, ne, ker zdaj je Lovica pa itak, ipak ni IBM, ne, ali pa lej, recimo. Mislim, jaz moram reči, da sem dobro zaslužila.
pač zdaj kaj za nekoga dobro, jaz moram reči, da sem dobro zaslužila. Poleg tega, da imam pač še nastope med, pač med vikendi, kakšna slikanja in še vdajo, na mesec pač dobro živim in sem zadovoljna, da lahko pač sama sebi prvoščam stvari, ki si jih želim, ni me sram delati, jaz mislim, da je to zelo pač lepo, da človek gre delati, ne. Kad danes je veliko mladine, ki sedi doma, pa živi od socialne podpore, ali pa se jim ne da delati, ali pa bejbe z lepimi nohtki, pa bi imele pač voton torbico, ne, pa kaj drugega naredijo za to. Ti bi mogla iti na vladni urad za komuniciranje, ja, ne, sorry, ne? Ja, sorry, ja, ne, mislim, a veš. Zdaj bi te lahko vlada malo izkoristila, pa je te bačevanjo pa to, da bi tako govorila, ne. Mm. Ampak poglej, rekla si, da se pač ne družiš z bogataši, ne? Nekak, mislim, ne, da se ne družim, samo pač ne rabim biti odvisna zdaj od nekoga, se najdati fanta, ki bi me preživljal oziroma, razumeš, biti doma, ne delati, zato da pač si najdem nekoga, ki mi bo pa dajal kar tako malo, ne? To pa ja, zdaj, ker se pogleda človek, se znam, ne, teh svojih bivših fantov, ne, zdaj ne vem, jih je bilo veliko, ne, mislim, jaz poznam dva ali tri, kako, ne. Ampak res, no, zdi se, da si od vseh teh ti zaslužila več, ne, kot se recimo zaslužila onja, to drži? Ne, to ne drži, da sem od vseh zaslužila več. Mislim, nisem od vseh skupaj, ampak od vsega posebej sem mislila. Ne, veš kako, meni nikoli denar ni igral vloge, če nekoga jaz spoznam, naprimer, grem danes ven, nekoga spoznam in mi je všeč, sigurno ne bom rekla, kjer avto pa voziš, pa koliko zaslužiš na mesec, ampak mi bo pomembno, da bom z osebo, ki bo imela, pač me rada in se bo imela lepo. In pač valjda, da ima pač nek svoj pač zaslužek, seveda, ne, da ga pač naravam lih preživljati. To je pa to, no, zdaj, da bi pa samo z nekom bila za tega, ker pač ima denar, pa verjetno pač ne bi dobila tiste pač ljubezni, ne, ki bi jo pač rabila. Ker... Zdaj imaš noga fanta, kako, ne? 14 dni, en teden, 3 tedne, koliko traja? Ja, lahko rečem, da sem v vezi, to je pa to. Kaj da si, v? V vezi. Aha, to je Matej Kovič, je tako? Ne vem. Ne bom komentirala. Ne bom komentirala. Nekaj sem, dela v topu, ne, je tako, ne? So določene stvari, v katerih, pač tako bom rekla, lej. Ne, hotel, mislim, pozoren sem zaradi tega, ker pač vem, da dela v topu, ampak rojo sem danes videl, ti si veš. Pa, rojo sem danes si pa šla praznovati v konkurenčni klub Cirkus, ne? Veš, kako bom rekla, to sploh nima veze, kje praznujem rojsten dan in s kom sem. Včasih sem naredila pač napako in sem vezo tudi izpostavila medijem in sem se potem upekla. In pač zato pač nočem, ne, da bi se zdaj nekaj šla fino. Ja, ne, če ne sprašuje podobnosti, jaz sam zanimljiv pa priimek sem vprašal, ne, sej. Mislim, da so se vsi mediji že pač razpisali, ja, jaz sem povedala, da sem pač v vezi, sem srečna, nekih pač detajlov, a veš, pač ne bi, ne. Ne, sej nisem, jaz sam da vidim, zdaj, ti nič nisi, ne, ampak pa takole malo nekje, takole kljubaš. Kaj pa je zdaj za samjem? Ja, ne vem, mislim, tvojim bivšim fantom, špancem, ne? A ja, misliš, da se kako? Si rekel, tvoj bivši fan. Ja, ja, kje zdaj on živi? V Španiji ali tukaj ali kje zdaj on? V Španiji, v Barceloni ali kako? Ja, mislim, da je tam nekje. Pa nima tam neke težave za to bivšo soprogo ali kako? Ker vem, kaj je še meni elektronsko pošto pošiljala, to zdaj ga pa verjetno vidi tam, ne? Lej, verjamem, da vsak človek ima svoje pač osebne težave, pač jaz verjamem, da, lej, da se pač dogaja marsikaj. Jaz ne bi lih rada komentirala, kaj je on imel in kako je imel. Pač po resnici povedan meni, oktobra je bila pač moja zgodba z njim zaključena. Mediji so sicer zvedeli šele januarja. To se, to si pa dobro, to, mislim, to, viš, kako se da skriči, se hoče, ne? Zelo. Zelo sem se trudila in sem zelo pazila, komu povem. Tako. In so vedeli samo moji najbližji in moja družina, v bistvu. In sem vedela točno, komu nisem povedala in zakaj nisem povedala in zato se je tudi tako dolg časa držala. Kje pa un predprejšnji fant, ki se katerim so dolgo hodila, Dani? Ja, pismo, kaj, ti se vseh spomne? Ne. Dani? Je super, Dani je v redu, mislim, da je še vedno pač v Ljubljani živi kot vedno in to. Je to kakšno naključje, Dani, sami pa to? To ne, zato si zdaj prekinila, Matej, ne, to se pa ne ima. A veš, zato je pa štok bolj poseben, ne? Zato je to boljš poseben. Si kar vdihnil. Ne, nisem vdihnil, veš, to sem te še hotel vprašati. Za samim, ja, no, lej, moram biti previden, da ne bo kaj narobeno. Za samim sta imela skupaj to blagovno znamko džinsa, Double S, ne, sami. Tako sami je. Sanja, ne, sami in Sanja, tako, no. In kaj je zdaj to blagovno znamko? Jaz nazadnje, kar sem zasledil, se je podala v Nami, je tako? Tako. Se zdaj še podaja? V Nami pa v Mariboru? Ne. Ne. Kaj je zdaj s tem? Sem jo vzela ven takrat. V bistvu sem se takrat fokusirala na Španijo, ker so dobila dobro ponudbo. Tam se je odprla trgovina. In v Barceloni? V Burgosu, torej sever Španije, tam je ne 5 ur preč od Barcelone, ker je pač rodni kraj od Samija. Tako da pač se on tam zmenil, so dobila dobro ponudbo. Jaz sem bila zelo vesela, glede na to, da pač
pač imeti neko znamko in potem jo dejansko, da se odpre neka trgovina, sploh pa v tujini, je pač zame bila velika čast, ker je tudi lepa trgovina in vse, ne. Zdaj, sicer so pa prodala franšizo, tako da v bistvu se trgovina tam odprla in obratuje še vedno. No, vidi, svet posla sva končala, do? Drugi blok, oglasi. Okay. Gledalke in gledalci, dobrodošli nazaj v oddajo Požavje pot, pogovarjamo se z Sanjo Grohar. Sanja, zdaj si razložila, da si prodala franšizo, ne? Tvojega džinsa, oziroma blagovne znamke tebe in tvojega bivšega fanta Samija, ne? Ampak, to nisem čisto razumel, no? Mislim, da mi to razloži. Ti si zdaj kaj prodala, si samo blagovno znamko, logotip, kaj? Mislim, v čem je torej, catch tega? Ja, pač v trgovina je WS, noter se prodaja najna znamka. Sicer je pač ta punca, ki je odprla, tudi ona pač neka nadebudna oblikovalka, ima tudi noter svoje stvari. Ker dejansko, če bi sama odprla trgovino tam, bi tudi se mogla preseliti tja. Ne moreš ti pustiti nekega posla, sploh pa v tuji državi, mislim tudi v Sloveniji, pa če ga drugim prepustiš, da ti ga vodijo, veš, da to kar malo propade, ne. In dejansko bi mogla tja živeti. Po resnici povedan, pa jaz v Španijo ne bi šla več živeti, ker takrat, ko sem šla, je bilo grozno, ker sem imela domotožje in nikogar nimaš in tam pač se mora življenje še enkrat postaviti, ne, od začetka. Ampak to že razumem, ampak ti zdaj s to blagovno znam, mislim, s tem džinsom, kreiranje džinsa, izdelavom teh kavboj, ne, kako da rečem, nimaš več za ničesar. Ja, še vedno pač naročila za njih pač izdelujem, torej pač to še vedno je... delaš ti pa to? Ja. Aha. Zakaj pa potem, recimo, ne podajaš pri nas? V Sloveniji več? Ja, zato, ker sem tam dobila pač tak dober deal, ne. Pri nas je tako, da kamarkoli sem dala džinse, seveda jaz pač imam nek strošek z izdelavo. In potem pač vsak nabije tok in tok marže še gor, ne. In meni se zdi potem, da je to dejansko predrago, da se potem kavbojke prodajo po nekih nenormalnih visokih cenah. Ne? Poslušaj, pravite, da si imela v Španiji domotože, ne? Ja. A to je res ali je to zdaj tako, pač, ker je pač tako naneslo, da si se pač šla ne, z fantom? Ne, ne, to je bilo na začetku. Ko sta bila skupaj, jaz nisem od tega občutka, no? Tako sem imel občutek, da si bila kar nekaj krada v Španiji. Vse po prebiranju tvojih izjav, ne? Mislim, Španija je meni lepa, ne? Samo, ko si ti tam, veš, ene dva mesta, prvo rečeš, da si srečen, da greš, ne? Super, zdaj pa grem, ne, in zdaj mi bo fajn. Potem si pa tam, pa dejansko začneš pogrešati pač prijatelje, ne moreš iti na kavo, pač tam si, ne, ne poznaš ljudi, nisi, na začetku še nisem tako dobro govorila špansk, ne. A zdaj govoriš? Ja, ja. Pa nisi, se, ti si tako, ko bi rekel, malo tako, nisi španski tip, to, mislim, vse vizualno, ne. Lahko bi me zamešali mogoče. Lahko bi te zamešali? Ne. Ampak to je recimo, da si malo španski tip, da bi te lahko zamešali, ali je to bilo, zdaj, kako bi rekel, dobro za tvojo karijero, ker malo si poskušala pesko karijero tudi v Španiji. Ali je bil to minus, ker si se pač utopila recimo v množji teh temnolasih špank? Sploh ne. Ni tako vizualno zdaj, da bi oni zdaj gledali, kaj je, kako zdaj, ali jaz gledam kot španka ali ne zgledam. Bolje je šlo za to, da pač moraš imeti ustrezno ekipo pač odzadaj. Ljudi, ki bi se jim dal ukvarjati s tabo, nekaj časa vlagati, preden, na primer, pridejo neki večji zasluški. Ne? Tam pa pač raj reče, kvačem se z novo matrat, če lahko pokličem pa bukiram neko znano pevko, tam pa zaslužim, ne vem, par jurjev. Kaj bi zdaj v njo vlagal, ne? Pač. Pa si v Spaniji kaj zaslužila? Ne. Ne, samo... Ne. Sicer sem napisala komade z producentom, pač neki tekstov in melodij, kar bi mi mogli neke pravice pač meni tudi pripadati, ampak ne. Vem, ampak vse tukaj je verjetno podobna situacija, pa še slabša, ne? Se tukaj tudi nišče, kako bi rekel, ne vlaga, ja, verjetno vate, ne? A veš, mogoče tudi zaradi tega nisem toliko bunila, ker pri nas taka situacija. Prej, ker sva gledala tvoj spot, ne, to je tvoj zadnji video spot, ne, ja. Si tako, mislim, negodovala si, ne, da ti zdaj video spot je bila zelo stanjo, produkcija je draga in tako, ne. A je ta, ja, recimo, ta spot, ki si ga naredila, ki smo ga prej videli, ne, se je lepo, mislim, ti si lepa, ne. Ampak, a je to, kako bi rekel, je to bila nizko ceno, mislim, je to nizka produkcija, je to draga stvar bila, je bila to pocen, kako si to naredila? Ne, te pač pandemija filmska delajo, so dobri, dobro delajo. Sicer pač moram reči, da so mi pač ugodno naredili, zato ker pač smo mi delali en video spot pred tem in mi bojo vreten še. Zdaj pač ja, ne, pri nas je situacija taka, da vedno manj televizij, ki bi predvajale, a ne, neke video spote. Sicer imamo pač internet, zdaj, ki pač vedno bo popularen ti Facebook in pač tako. Okej, ne, samo pač mogoče se včasih bolj splačal snemati. Videospote, ne? Povej mi, če mislim, če ni blazno velika skrivnost, koliko pa zdaj stane, recimo, takšen videospot? Recimo, ta tvoj, ja. Ne, ker vem, pač, ok, to lahko gremo od 1000 evrov, pa verjetno do milijona evrov, ampak recimo, ta tvoj. Takšen videospot stane med 4 pa 6 tisoč evri, sem ga pa, pač, sem mi ga pa naredil za cenej, tako bom rekla. Snimala si pa v Španiji, ne? Ja. Pa zakaj sem jaz potem nekje prebral, mogoče se motim, imam spet težave s tole, s tem mikrofonom, pazi, da mi ne bo vam padel, ampak pogledaj, sem jaz nekje prebral, da si ti
Da je bil pravzaprav ta spot povod, da si ti spoznala tega tvojega sedanjega fanta. Če si, a nisi snemala v Španiji? Ne. Mislim, ta spot je bolj težko povod, če sem ga snemala prejšnji let. No sej, ja. Ne. Povod je bilo nekako podpis pogodbe z založbo, ki se je zgodil potem v tem lokalu, kako? Ne. Pač, tisti je bila potem še neka poslovna večerja, ko smo šli in tako. Aha, no, zato skoraj sem... Podpis, pač nekako lokalu bi bilo malo... Tako da smo rešili to enigmo, ker to mi ni bilo čisto, ja, vidi, sem hotel, ja, malo, ja. Se hotel malo povezati. To bi bilo pa par let nazaj, ja. Kaj pa zdaj, recimo, planiraš? Samo pevsko karijo, zdaj jelovico, kot vidim, si pustila, ne? Jeans si... Ti smo tih pa reklamiraš, Bojan, kaj? Jeans si praktično, ja, pa ne, niso čisto po mojem okusu, no, ampak aha, so gojenci pa tako, ne, štajec pa to, ampak, mislim, nijem pa nič proti tebi, ki si gajčanka, ne, ampak, jeans si napol pustila, ne? Se pravi, zdaj pa kaj? Zdaj pa samo pevska karijera, kako? Mislim, tako, jeansa nisem napol pustila, imam še želje pa plane, veš, se prihajajo določene ponudbe tudi iz tujine, samo brez zveze, če ni še nekaj črno na belem, pa tako, pa stvari se tudi dol časa menijo. Tako da takrat, ko bo, bom naprej džins delala, ker me pač dejansko veseli. Ker samo sekundo, samo okoli tega džinsa, ne vem, če se spomniš, jaz sem bil na tisti tvoj uvodni modni revi, ne? Zelo se spomnim, ja. Zelo se spomniš. Spomnim se, ker smo te mogli presesti, ker so te nekam na robe prvo presedali. In... Ja, pa so me dali bliže. Jaz sem bila tako tremo tam od spodi in une punce od gor, ki so pač pomagale, se tudi pač niso vedle, ne? Tudi niso poznale vseh ljudi. Jaz sem imela tako tremo, meni je šlo tako na bruhanje, tam spod sem rekla, sem prosim te promil vse te ljudi, pa bo okej. Okay. Ja, ampak, lej, hočem reči, džins mi je bil blazno všeč, ne, tudi odlično manekensko ekipo si takrat imela vrhunsko, ja. Ne. Edin, pač, ker sem imel malo pomisleke, so bile pa cena, ne, precej dragi v tih džins, ne. Ja, veš, moraš vedeti, da kot prvo, ne, vsak ta džins, to ni tako, kot če bi jaz zdaj šla, ne vem, da bi mi delali pač nekje v Turčiji ali pa na Kitajskem, pa bi mi jih pač sam izdelali, pa bi to kako so vzela. Ja, ti si to se itak govorili, Sanja, ne? Vsake, ja. To se itak govorili, da ga izdeluje v Turčiji, ti pa nekaj pocen kupiš, pa, ja, ne, pa nalimaš nekaj gor in to je to, ne? Ni bilo tako, ne. Mene so šivilje stale, tudi kot drugo sem posebej kupovala. Naprimer, ti lahko naprimer, dobiš tudi v tujini, naprimer, ne vem, na Kitajskem, kjerkoli, tudi že džinse narejene, ko imajo pač gor že natisnene pač neke kamenčke. Kot prvo niso svarovski, kot drugo dol padajo in tako. Mene je zelo skrbel, da bom jaz pač nekaj pri nas dala, že tako sem na tapeti in potem se bo to nekaj tam, ne vem, padal dol in bo pač kvaliteta pač v kne. In dejansko nisem upala. Potem mene pač na splošno džinsi pridejo dražje in seveda pač valjda bom tudi gledala, da bom nekaj zaslužila. Ne? Potem pa, ko jih daš v nek nakupovalen center, potem še dodatna marža, zato ker jih imaš nekje, zato sem jih tudi kasneje pač ven vzela. No. Vsem vidim, da imaš dole dobro izračunan. Kako? Imaš dobro izračunan tole. Tako, ja, moram imeti, mislim, če se v nekaj spuščaš. Ne? Najbolj bi bilo kakšna spletna prodaja, prodaja pa tako še naprej. Ne? Vse pravim, pač imam v mislih, no? Dejansko zdaj pa ja, pevska karijera, pač nastopi po klubih, še kar vodenje. Pač zaenkrat le se ne pritožujem. Jaz pač sem srečna pač v tem, kar delam. No, zdaj si malo zaljubljena, pa verjetno gledaš na te stvari, v bistvu lažje bomo videli čez nekaj časa. Ti, kako je pa s tvojo televizijsko karijero? To se je pa zdaj kaj, zdaj ustavilo, končalo, TV tube ni več, ne? Ne, jaz se prej sem pač delala bombonjero, ne? Ker je bila zame super izkušnja, ker je bila vdaja v živo in je bilo težko. Potem pa moram povedati, da TV tubo... Vse ti isto, TV tubo si, kako bi rekel, si ipak malo, ne? TV tubo ipak, itak, ne, da, mal, si mal, kako bi rekel, prerasla, ne? Ja, težja mi je bila. A veš zakaj? Ker je težje mi gledati v trotel boban pa brd, kakor pa dejansko biti v situaciji pa z nekom, nekoga imeti gosta, pa pač več gostov, pa tako pač, ne, od plesavcev do ne vem kakšnih vse pač ljudi, ki so prišli k meni. Tako da zdaj pač potem pač sem, mislim, zdaj sem pač šla pač tudi na neko dajo vodat, no, pač ujemi sanje in pač sem vesela, mislim, vse naravam zdaj ne vem kaj, ne, pač jaz rada delam, kar delam, denar je denar. Kaj pa ne? Zdaj gledam tvoj spot, ne, skozi gledamo, zdaj mi je malo žal, da ti nisem prosil, da bi prinesel kakšne slike za Nino Osena, ker zdaj skozi ponavljamo tam spot, ampak zdaj praviš, da pa pride pa še... Kakšne slike za Nino Osena? Ja, da je onaj iz Playboya, sem mislil, ampak zdaj, ampak tiste, niso nič v gibanju, ne? Ne, nimaš kakšnih video posnetkov, nimaš, ne? Je to? Ne. To ne. Ampak ne, zdaj pa praviš, da si zelo ponosna na neko novo pesem, ki prihaja, ne? Ja. Up. Ampak še minuto malo, samo še minuto malo, tako da minuto mi možeš povedati, kaj je v tej pesmi, da si tako ponosna na njo. Za to pesem so hvalila, ampak Up, ko sem zapela na predstaviti tega spota, mislim, vsi ljudje so se jo res zapolnili še bolj kot to. Drugačna je, notar je tako tudi malo govora, v bistvu skoraj da ne repanja, no. Tako, ful je dobra, ful je komercialna in upam, da bomo tudi za njo video spot posneli, no.
ne glede na to, koliko se splača ali pa ne, še zmer dobra promocija. Daj pa štataš zdaj s to pesmijo, gledam to, da si jo enkrat primerno že zapela. Veš kaj, zdaj pač odvisim tudi od sponzorjev, glede videospota in tako, malo ekipo, bomo videla, no. Ema pa konc, ne? Emo je pa konca, kako ne? Na Emi več ne boš nastopala, ne? Na Emi sploh še nisem bila, tako da ne. Vse dobro. Sanja, lej, najlepša hvala, da si bila prišla gostja, ne? Upam, da bomo se enkrat še malo spet videli, ne? Sej. Bomo še nekaj časa delali, ne? Ti už profetom še nekaj časa nastopala. Daj, gledalci in gledalci, to je bilo za danes vse. Vidimo se prihodni teden ob istem času, ko bo z nami gost ministra za notranje zadeve Vinko Gorenjak. In ne pozabite, kjer je Bojan je tudi požar.